Čutim tvoja topla sapo in tako rahlo se dotikaš, da se mi meša, a se omakneš in spet, noro. To mi je všeč. Je čim v trenutkih užitka, naenkrat me zgrabiš za ritnici, dvigneš in se močno prisesaš vanjo. Srkaš moje sladke sokove na slade, v vseh luknicah čutim tvoj jezik. Lepo mi je, krožim z boki in se ti ponuja. Začutim vrhunec, zgrabim te in te ne spustim. Že je na poti, bliže in bliže zavesti. Prvi krč mi preplavi in dvigne telo. Doživljam ga popolno. Traja in traja. Krasno je. Krči me spreletavajo v nizu. Vrhunec je močan. Ledi me zvezdami.